Ne maraš me, v bistvu me nimaš rad, v bistvu si me že od začetka hotel zapustiti, v bistvu že cel cajt sem čakaš, da bo šel. Živjo in dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Danes se bom lotila teme ljubosumja, pa bom kar štartala takoj, brez ovinkarjanja, glede na to, da sva z Janom posnela video o najini odprti zvezi, sva dobila kar nekaj vprašanj, takrat nekaj sporočil na temo ljubosumja, na to, kako ga obvladujeva, kako ga obvladujem, a sem ljubosumna ali nisem, kako hendlam. Pa tudi kakšen komentar se je našel vmes, da jaz sem pa preveč ljubosumen, da bi bil v odprti zvezi, jaz sem pa preveč ljubosumna, da bi prakticirala poliamornost. Kar mi je zelo zanimiv komentar. Seveda, ljubosumje je v kateremkoli odnosu lahko prisotno, če si po naravi ljubosumen. A je to monogamen odnos ali pa poliamoren? To je izziv, a ne, za ljudi, ki prakticiramo poliamornost. Da sprejmemo ljubosumje, v bistvu, ko se pojavi. Jaz stremim k temu, da pač moja dejanja ne izhajajo iz ljubosumja, ampak da pač se trudim, no, da izhajajo čim bolj iz ljubezni, iz odprtka srca. Poliamornost je v bistvu samo en tak zelo, zelo, zelo razgiban poligon za doživljanje vseh možnih čustev. In za učenje, izkušanje teh čustev, učenje obvladovanja teh čustev, tako jaz vidim to, no? In zelo, zelo tak velik poligon za osebno rast. Pri meni se v bistvu ljubosumje, ko se kaže v dveh oblikah, kot strah pred zapuščenostjo, pa v bistvu kot primerjanje. Ona je več, ona je bolj to kot jaz in zato jaz sem manj in on bo njo zdaj izbral in tako. Naprimer, če je pač situacija, ko mi Jan zaupa neko dejstvo, karkoli v zvezi z drugo osebo in če se v meni zbudi neko nelogodje, nek strah, neka živčnost, neka karkoli, da začutim, da mi nekaj ni ok, sem se vedno in se poskušam ustaviti in to pogledati, ne? Ne, da grem kar mimo tega in ok, nekaj sem začutila, nekaj mi ni cool, ampak v redu, vsej, whatever, ne, gremo naprej. Ne, jaz se pač res trudim, da vsak ta občutek si vzamem čas in ga pogledam in da to skomuniciram. Kaj me je zmotil, zakaj me je zmotil, jaz pač raziskujem z njegovo pomočjo. Sem že malo zverzirana v temu, ker pač sem to trenirala že toliko dolg, samo opazovanje, kaj se mi dogaja znotraj. In zakaj? Ponavadi je pri meni šlo za misel tipa sama bom ostala, pustil me bo za nekoga boljšega. In enostavno, v tistem trenutku, ko sem pač to začutila, vso to, ne vem, ali je bila žalost, ali je bila bolečina, ali karkoli, a ne, je že šlo čez mene, na podlagi te misli, sem se ustavila in sem pogledala in sem občutila in sem dala temu prostor. To pomeni, da sem pustila, da čutim, se o tem pogovorila z Janom, objela to znotraj sebe, to ponosavno pomeni, sebi sem dala objem v sebi, se pravi, odprla sem si srce za sebe, odprla sem sočutje do tega, odprla sem razumevanje, sočutje, kada bi si dala en tak velik, velik objem od znotraj. In se od tega poslovila v tistem trenutku in vse gledala v bistvu nekak iz ene širše perspektive, da vse to je normalno. Se trudila, da tega ne obsojam, se trudila, da ne obsojam sebe, zato ker čutim ljubosumje, se trudila, da ne grem v to, fakt ne bi smela. In ves čas v bistvu se trudila držati eno tako razumevanje in sočutje do vsega, kar se mi dogaja znotraj mene. In biti v čevljih opazovalca. Seveda včasih je prišel kakšen moment, ko so bili tudi hormoni in svašta, da me je čist potegnil noter, da sem bila totalno reaktivna, da sem bila čist sesuta. Ti meni nimaš rad, ti sploh vse je živo, ne, v tistem trenutku pride ven. Ko sem govorila iz ene bolečine, iz ene vloge,
iz ene žrtve v bistvu. In v tistih trenutkih sem se čutila popolnoma nemočno, popolnoma neslišano, nemočno itd. Tudi te trenutki so bili. Kaj hočem povedati je to, da v večini, veliki večini primerov je pač vse izhajalo iz mene, iz moje nesigurnosti do same sebe, iz mojega nizko vrednotenja same sebe, iz moje zelo, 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 zelo slabe samopodobe, pomankanja ljubezni sebe do sebe, tega primerjanja, nekdo drug je boljši kot jaz, jaz sem itak cel poden, pač vse te stvari sem jaz dejansko zelo na površje spravila in pogledala s pomočjo poliamornosti. Da dejansko verjamem tem zadevam, da imam tok nizko, da sem imela tok nizko samopodobo, da sem se vrednotila na tak način, da, da sem se gledala iz položaja žrtve. Ful je pomemben pogovor. Pogovor, pogovor, pogovor. Veliko ljudi me vpraša na privat, kako sta vidva to, kako sta vidva to. Midva z Janom se ogromen pogovarjava, ogromen, ogromen, ogromen. Jaz se sama sabo veliko pogovarjam, ker najbolj pomemben je odnos s sabo in potem vsi ostali odnosi. Način, kako sam sabo funkcioniraš, je ogledalo temu, kako boš funkcioniral z drugimi ljudmi. In zares tako biti iskren, brutalno iskren, pogledati, ok, kaj se dogaja, kaj je zdaj to. Ker velikokrat sem prišla do točke, ko sem nekim izmotil, pa mi je bilo kar težko povedati. Pa se kar en sram pojavil, jaz pa tega prav, v bistvu, prav nočem povedati zdaj v tem trenutku, ker mi je preveč težko, ker bi izpadla, ne vem kva, taka pa taka. Če bi mu priznala, da mi je to zdaj zmotil, bi izpadla nemočna ali karkoli že bullshit, ne. V bistvu je pač treba imeti ful enega poguma za to, da dejansko pogledaš to sam pri sebi, si priznaš, ok, to se mi dogaja, to me je zmotil, ja, lej, sorči, ampak to v tem trenutku je zmotil, dajmo si naliti čistega vina in pol v bistvu tudi probati na čim bolj, kakor znaš, eleganten način skomunicirati to z drugo osebo, da sva prišla pol, da sva pol skupaj, lažje skupaj pogledala zadevo, ker pogovor, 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 pogovor. S tem se tudi gradi zaupanje, s tem se tudi gradi zaupanje v bistvu v to, da je tvoj partner pripravljen se pogovarjati o teh stvarih. Ne, da sam reče, ok, ajde, ne, ti pač zrihti po svoje, jaz bom delal, kar jaz hočem. Ampak ne, pač, da si pripravljen en drugemu prisluhniti in pa če je treba 3000-krat čez eno in isto, en in isti scenarij, če ne moreš drugače, pa bo 3000 in prvič lažje, a ne. Spet ponavljam, če kdo misli, da pač v poliamornosti ne bi smel čutiti ljubosumja, je to popolnoma zgrešeno razmišljanje. Skratka, po teh mojih nekih ta prvih turbulentnih, hormonskih, karkoli že, ljubosumnih točkah, sem prišla počas do ene točke zavedanja. Se pravi, ko mi je Jan kaj delil iz kakšnega zmenka, sem bila pozorna na svoje dogajanje, kaj čutim, brez zasodem, samo pač kaj čutim. Mogoče sem v tistem trenutku postala še malo bolj pozorna na to, kaj se dogaja znotraj mene, kot pa naprimer, če bi mi govoril, da gre v štacuno. Ne? In sem počas prišla do točke zavedanja, preden sem bila reaktivna. To pomeni, da sem bila v eni točki, sem videla, aha, ok, zdaj pa v tem trenutku lahko grem sem, in tukaj je ful bullet, ful nekega obtoževanja, ful ne, jaz sem, pač ti mene v bistvu ne maraš, ti men to delaš za nalež, ti me v bistvu nimaš rad, ti me sam hočeš zapustiti itd. Ali pa v smer, ki ni to. Samo v bistvu, aha, vidim, zmotil me je, oglasil se mi je strah, razumem, vidim, čutim, in zdaj imam v bistvu moč, a grem po tej poti in doživim ta film spet in si potrjujem to neko lažno resnico, da sem žrtev, da me bo zapustil, da whatever, ne, in plešem s tem strahom. Lahko pa ne. Lahko pa samo objamem ta impuls, ta strah, ki se mi je oglasil, objamem sebe, znotri sebe, se zavem najne ljubezni z Janom, se zavem svoje vrednosti, se zavem, da se ne rabim primerjati, se zavem, da nisem žrtev, se zavem, da sem prekleto močna,
se zavem, da sem samostojna oseba, svobodna oseba, se zavem, da on meni nič ne dela, ampak da sva enostavno svobodna človeka. Občutam najino ljubezen, objavim sebe, objavim oba naju, objavim ta strah, ki je znotraj mene, ki se zbudi in se poslovim od žrtve, se poslovim od strahu. To sem pač rabila enostavno toliko doživeti, da sem prišla do te točke zavedanja, ko sem videla, aha, ok, imam na izbiro. A grem po stari poti, a grem po novi poti. Jaz lahko čutim kjerekoli občutke. Karkoli, kar tudi v monogamnih odnosih pač, če si zmožen imeti to čustveno zrelost, si dovoliš občutiti vse, ni pa nujno, da reagiraš, ni pa nujno, da tvoja dejanja izhajajo potem iz teh občutkov. Ker v tistem trenutku očitno, mislim, v večini primerov mi primanjkuje ljubezni in ta ljubezen pride od mene. Nekdo drug mi lahko še toliko izkazuje ljubezen, mi lahko še toliko daje, ampak če imam jaz zaprta vrata znotraj sebe, nič od zunaj ne bo prišlo noter. Meni pri tem zelo veliko pomaga meditacija, kot sem omenila, čuječnost, samo opazovanje, trud v smer ljubezni, brezpogojnosti. Pa bi pa izpostavila še en vidik, no, ker se mi zdi, da je zelo pogost na splošno v družbi, je ta vidik lastninjenja, ne? Se pravi, jaz tebe ne bom delil. A sem jaz tvoja lastnina, da mi ti lahko ali pa ne deliš? Ali sva mi dva samostojna človeka, samostojne osebnosti, samostojne osebe, ki se imata radi in skupaj živita ali whatever, imata svoje življenje. Sem tudi jaz delovala velikrat iz te točke, iz te pozicije, ti si moja, ne? In brez tebe bom jaz Bogica kar izpuhtela, ne. Nočem razvrednotiti teže tega strahu, ker ta strah se pojavlja. Ta strah se pojavlja v monogamni zvezi, v polimorni zvezi, v kjerikoli drugi zvezi. Strah pred tem, da bomo sami, strah pred tem, da bom pač ostala brez ljudi okoli sebe, ki me imajo radi. Ampak jaz pač to vidim kot en izziv za to, da še bolj pogledam v sebe, da še v bistvu da se še bolj osamosvojim, da še bolj se zanašam na sebe, da se oprem na sebe, da izhajam iz sebe, da sem jaz tist svoj navijač, ki si dajem, kar rabim. Ko si dam ljubezen, ko si dam podporo, ko se objamem, ko ne plešem z zgodbo, da sem žrtev. A ne? Če v enem trenutku rabim ljubezen, sem jaz tista, ki odpre srce in si jo dam. In ko potegnem črto, če je resnično Jan, če spozna eno osebo, s katero bo bolj srečen, s katero bo on bolj kompatibilen, še na več nivojih, a bom jaz rekla, ne, z mano boš srečen, pa tudi, če boš nesrečen. Človeka ne moreš prikleniti na sebe, pa če si samski, pa če si monogamen, pa če si poliamoren, pa če si ne vem koliko moren. To je moj vidik. Z deljenjem mojih izkušenj, jaz ne želim nobenemu nič dokazati, niti sebi, niti nobenemu drugemu. Ne želim pridigati, kako nekdo živi svoje življenje. To ni moja stvar. Jaz svobodno izražam svoje izkustvo in če je ena oseba, ki gleda, pa vzame to za sebe kot neko orodje za to, da sebi pomaga, super. In ne, nisva bila plačena za noben intervju, ki sva ga dala. Skratka, da zaključim. Pogovori, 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 pogovori. Postaja lažje, postaja čedalje lažje. Čedalje lažje. Jaz definitivno pač se ne vrtim v teh krogih, kot sem se mogoče eno leto nazaj. Iskrenost do sebe, iskrenost do partnerja. In tako se gradi zaupanje in če dalje lažje in več izkušenj, ka imaš, večkrat, ka sprobaš eno stvar, tako ka za vsako drugo stvarjo, lažje je. To je to. Hvala, da ste me spremljali. Hvala, da ste se družili spet z mano v mojem kotičku. Lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau!